Kuler, član FC Litija, slovenski futsal reprezentant. Futsal mi je všeč, ker je na igrišču skozi akcija in skozi se nekaj dogaja. Moja futsal vrlina je koncentracija in zbranost na igrišču. Ob poslušanju slovenske himne začutim ponos, da predstavljam našo zastavo. Moj najljubši reprezentančni trenutek je bil, ko sem debetiral proti Nemčiji. Najboljši slovenski igralec futsala je po mojem mnenju Mile Simeonović. Futsal Euro 2018 je priložnost, da s fanti predstavimo naš šport v najboljši luči. Bodi z nami tudi ti.